Prav dober dan še z moje strani. Ko so se zadnje pogovarjali o tem, kako in kaj bi vam govoril danes oziroma razmišljal z vami, smo se najprej spomnili na to, da se bova obrnila na primarno, če rečemo, moje polje, ki je zgodovina. Namreč slovenski časnikarski prostor in slovenski medijski prostor je velikokrat zapostavljen, sicer v slovenskih šolah in tako naprej se vedno znova učimo o nekaj klasičnih stvarih, vendar velja opomniti, da je slovenski prostor vedno hodil v korak s časom, kar se tiče medijske zgodbe, medijskih projektov in tako naprej, če jih imenujemo sodobnim izrazoslovjem. Tako lahko štejemo za prva časnika v slovenskem prostoru nemška Laibacher Zeitung in Wiener Zeitung, ki sta sicer izhajala v nemščini, vendar za dvojezični intelekt slovenski to ni bilo problematično. Z narodnim nabojem in z spremembami v politiki pa smo vedno znova ponosni na svoj prvi časopis Ljubljanske novice, ki so začele izhajati leta 1797. Sicer je časopis imel kar nekaj tehničnih težav, kar mogoče lahko tudi primerjamo z današnjim dnem. Namreč problemi so bili tako z dostavo, kot z notranjo neslogo in neenotno pisavo in tako naprej. Vendar še vedno gre za prvi časnik, na katerega smo upravičeno ponosni. In iz teh časov in kasneje potem tudi iz kmetijskih in rokodelskih novic izhaja naročniška tradicija, na katero smo lahko Slovenci upravičeno ponosni, kajti ostaja aktualna za naše medije, predvsem za tiste, ki delamo v medijih še na današnji dan. In prvi slovenski časnik, ki recimo, da se je boril za enotno Slovenijo, pa lahko imenujemo Slovenski narod in pa časnik Slovenec, ki sta vsak drug z drugim v bistvu ves čas tekmovala, kar nas tudi ponovno postavlja v naš vsakdan, ko vidimo, da mediji poročajo ne o dejstvih, ampak bolj o svojem videnju stvari in o svoji, recimo temu, da ideološko predpostavljeni resnici. V čitalnicah, na katere smo ponovno upravičeni ponosni, se je razvijalo vse bolj živo politično gibanje in dobili smo tudi časopis Naprej, sicer liberalnim urednikom Franom Levstikom. Ta je v časopisu izrazil svoje politično prepričanje in opredelitev za program Zedinjena Slovenija, zaradi česar je potem kmalu bil časopis tudi ukinjen. Levstik je naprej svoje načela izražal v časopisu Slovenec in satiričnemu časopisu Pavliha. Za tisti čas je značilna razdelitev na staro Slovence in mlado Slovence in množično udejstvovanje v taborih. Pomembno mejnik je leto 1869, ko smo v osnovno šolstvo vpeljali slovenski jezik, kar je ključnega pomena za naš narod. In v sredini 90-ih let se taborniško oziroma taborsko gibanje razcepi in pride do ustanovitve političnih strank. Liberalna stran tako do konca druge svetovne ohrani časopis Slovenski narod, v katerem pa je treba priznati, da je bilo novinarsko delo povsem podvrženo političnim ciljem. Na začetku so se pri časopisu močno zavzemali za slog vse za narod, svobodo in napredek, vendar so kasneje zaradi svojega političnega delovanja izgubljali bralce. Katoliški tabor pa je ustanovil časopis Slovenec, ki pa je ohranil kritično distanco, različne tematike zanimive za slovenski narod in s tem tudi skozi čas obdržal svoje bralstvo. V tem času se je začelo novinarstvo kot poklic tudi profesionalizirati in kasneje leta 1905 je bilo že ustanovljeno Slovensko časnikarsko društvo. Hkrati pa, ker se je politično ozračje dokaj hitro menjavalo, smo dobivali številno različne časopisja, ki pa so bila kratkega daha. Potrebno je omeniti tudi to, da so se že pred prvo svetovno vojno na Slovenskem razvile revije, ki so vsebovale tudi fotografije in drugo slikovno gradivo, kar je bilo za slovenski narod izjemno zanimivo, ter za nas kot zgodovinarje za vir izjemno pomembno. Naslednji velik tehnološki preskok, ki ga poznamo pri medijih, je radio. Tukaj tudi ponovno smo bili Slovenci v toku s časom, kajti z lastnoročno izdelanim oddajnikom je že leta 1924 Mario Sana začel s poskusnim oddajanjem radijskega programa. Po njegovi zaslugi se je v Domžalah postavil oddajnik in Radio Ljubljana je začel poskusno delovati s 1. septembrom 1928.
Vse to je predhodnik današnjega RTV Slovenija, kot ga poznamo danes, kajti po uveljavitvi enopartijskega režima je prišel sočasno skoraj, da je luč sveta ugledal tretji medij, ki je danes zelo pomemben, televizija. Da bi bila uvedba novega medija, je bila sicer res sledene tehnološkemu napredku, vendar je imela jasno politično agendo. Tega se lahko spomnimo, če preberemo spomine prvega direktorja RTV-a Franceta Perovška, ki v svojih spominih zapiše: televizijski program je namreč nastajal v senci ostrega spopada z unitaristično zasnovo in številnimi konkretnimi pobudami za združitev dotedaj samostojnih nacionalnih radijskih programov v enotni jugoslovanski program v srbo-hrvaškem jeziku. O vsem tem torej gospod Perovšek, dober mesec pred tako imenovanim trboveljskim plenumom na skupni vožnji z vlakom v Beograd seznanil gospoda Kardelja. Svojega mnenja o stanju in naših odporov ni želel povedati, pač pa mi je očital, da sem zagrizen slovenski nacionalist. Zanimivo stališče sicer ravno tako Slovenca, vendar mediji so naprej nadaljevali svojo pot dokaj okrnjeno, če lahko tako rečemo, v enopartijskem režimu, katerih posledice tega enoumija trpimo še danes. Vendar slovensko pomladjo in demokratizacijo Slovenije je sovpadal tudi najnovejši komunikacijski kanal, internet. Medij oziroma kanal, ki je znotraj sebe združil vse dosedanje ter prevzel pobudo. Spremenil je sistem miselnosti, sprememba je prišla vsem v hitrosti novic, v dvosmernosti komunikacije z uporabnikom ter v neverjetni dosegljivosti na vseh koncih sveta. Dejansko je ta medij prvič oziroma ta kanal prvič odprl demokracijo v medijih za njegovega uporabnika. Vendar z vsemi temi sredstvi, z vso pozitivno zgodovino pod svojo roko, smo danes v kakšni situaciji. Vsa ta opisana zgodovina se je zgodila, ker smo pokrili vse baze trikotnika, v katerega so mediji ujeti. Uporabili smo tehnologijo, ki je bila na voljo, borili smo se za ali proti določeni politiki skozi te medije in bralci, poslušalci, gledalci, uporabniki, če želite, so te napore pozdravili in podprli. Demokracija v medijih na današnji dan je, to je dejstvo. Je pa vprašanje, ali obstaja tudi pravičnost in objektivnost. Kajti tudi danes so mediji ujeti v trikotnik tehnologije, politike in bralstva. Jaz bom svoj pogled fokusiral na desno stran medijskega prostora, če lahko tako imenujemo. Zato najprej mogoče eno vprašanje za vse vas. Ste naročeni na različne časopisje, recimo na Družino, Ognjišče, če želite Reporter, Demokracijo, kliknite na časnik.si, na Domovino, na druge spletne strani. Smo res dovolj aktivni državljani? Mediji so namreč vedno imeli tradicijo sooblikovanja javnega mnenja. In ali to sedaj počnemo s temi mediji, kako in na kakšen način? Jaz se nadejam, da bomo nekaj teh odgovorov slišali tudi v okrogli mizi, ki bo sledila. Če skozi ta trikotnik pogledamo današnje stanje, je ena izmed problematik, ki jih imamo to, da konzervativni nismo samo pri svojih stališčih, ampak tudi pri uporabih novih medijev, novih tehnologij. Ali so res naši mediji, ali smo res mi kot novinarji, uredniki in tako naprej na polno skočili v dobo interneta. Nekateri ja, nekateri ne. Vprašanje pa je, če smo res k temu pristopili na sistemski ravni. Kar se tiče drugega dela politike. Ujeti smo v borbo z vzpostavljenim sistemom, ki ga tekom 90-ih let nismo uspeli prevetriti. Na področju medijev, tako kot še na mnogih drugih, osamosvojitev ni samodejno prinesla drugačnih pogledov, odprtosti za dialog in resnicoljubnost. Iskreno povedano z vidika mlajše generacije je bilo utopično misliti, da se bodo ljudje spremenili čez noč. Ljudje, ki so en dan vodili enopartijski sistem, naj bi naslednji dan vodili ali celo sodelovali ali celo vodili demokratičnega. Svojvrstni optimizem in zanos je davek, ki ga plačujemo danes in ga bomo tudi jutri. Vendar vse to nas ne sme ohromiti, da ne bi naredili koraka naprej. Dejstvo je, da smo v medijsko tekmo uravnoteženja medijskega prostora prišli pozno in z manj sredstvi. Vendar počasi je čas, da to sprejmemo in delamo naprej. Skozi 90. leta smo tako vzpostavili najprej nekaj novih časnikov.
Pri tem je vredno omeniti, da jim je delo dodatno oteževalo dejstvo, da so se 3 največji časniki, Delo, Dnevnik in Večer, prihod na tržno poslovanje dočakali svojo tiskarno, vzpostavljeno distribucijsko mrežo in v trdnim položajem na trgu bralcev. 2 izmed novo ustanovljenih časnikov sta bila Slovenec ter njegov antipod Republika. Marca 1991 je takratni predsednik vlade Lojze Peterle v državnem proračunu celo vnesel postavko za demokratizacijo medijev in večina teh sredstev je šla za ustanovljeno časopisa Slovenec. Manjši del teh sredstev pa je dobil časopis Demokracija. Slovenec je tako leta 1991 začel z velikopotezno naklado 80.000 izvodov, ki pa se je kmalu znižala na 10 in kasneje še na 5.000. V kratki zgodovini Slovenca je prišlo do pogostih kadrovskih sprememb na vrhu, kar je vplivalo na negativno podobo časopisa v javnosti. In treba se je vprašati na današnji dan in v prihodnje, kljub temu, da imamo vzpostavljeno jasno lastno podstat ideološki okvir in da mediji v preteklosti so bili sicer uspešni primarno zaradi želje in potrebe po informiranosti, vendar hkrati, sploh v slovenski zgodovini, so mediji odigrali ključno vlogo pri duhovni in politični rasti slovenskega naroda. Vprašanje, ki se postavlja danes, je, ali glede na zgodbe iz 90-ih let in iz zgodb pred drugo svetovno vojno, ali to vlogo še vedno izpolnjujejo danes. Ali delamo tako, da bi lahko rekli, da povprečni, običajni konzervativni uporabnik ali pa uporabnik, ki se šteje v katoliški blok, ve, kam se obrniti in kje bo informacije dobil. Časnikarstvo 19. stoletja je gnalo nekaj, kar danes z modernim pojmom lahko imenujemo aktivno državljanstvo. Pojem, ki je ključen za demokratično družbo. Sploh za uravnoteženo demokratično družbo, ki si jo želimo mi. Vendar, ali se kristjani zavedamo, da smo poklicani za aktivno državljanstvo? Tukaj sledi moje drugo vprašanje vsem nam skupaj, koliko od nas se ukvarja ali pozna denimo družbeni nauk cerkve in ali počiva v družinski knjižici kompendij družbenega nauka cerkve. Eden izmed zbadljivih rekov o katoliški cerkvi namreč pravi, da je družbeni nauk cerkve ena njenih najbolje varovanih skrivnosti. V Sloveniji pa to velja morda še dvojno. Gotovo gre nekaj tega pripisati prejšnjemu sistemu, ki je cerkev in kakršnokoli drugačno miselnost uničeval na vsakem koraku. Rano, ki jo je zadal stoletnemu slovenskemu narodu, se na dolgi rok pozna predvsem pri okrnjenosti tega zagona, ki nas je spremljal v času narodnega buditeljstva. Dejstvo je, da je Slovenija kot manj pomemben del Avstro-Ogrskega imperija le malo zaostajala za celotnim svetom. Potem pa se je za nekaj desetletij znašla v zamrzovalni skrinji idej z večino svojega intelekta, zakopanega ali na poti čez ocean. Ta rana je globoka in se še ni zacelila. Mimogrede, zgolj moje osebno mnenje, kdaj se bo ta rana res zacelila oziroma kaj bo pokazatelj tega, da se je zacelila? Zelo na kratko, ko bomo sposobni posneti svoj lastni alo. Takrat bo jasno, da smo stvari razčistili in da je sposobna satira in humor biti opomnik grozodejstva, ki smo jih doživeli kot narod. In če se vrnem nazaj na naše medije. Po mojem mnenju je manjša razvitost konzervativnih medijev posledica umanjkanja vzgoje v kulturo aktivnega državljanstva na naši lastni strani. Pomladni zagon in entuzijazem 90-ih let nismo prenesli v naslednja desetletja. Tako smo od poskusov uravnoteženja medijskega prostora prišli na raven zgolj nazivne demokratičnosti. Kako bomo delali naprej, pa je povezano predvsem z bralstvom, s tretjim kotom tega trikotnika, tehnologije, politika in uporabnika. Govoriti, da manjka desnih medijev, da so povsod javno prisotne samo leve ideje, hkrati pa ne brati konzervativnega tiska, ne brati spletnih medijev in morda le z izgovorom, da je postavljena neka minimalna naročnina. To je problem bralstva in to je problem specifično konzervativnega bralstva. Kjer se lahko spet obrnemo nazaj in pogledamo v gledalo. Je ta odnos tak, ker smo morda napačno delali številnimi generacijami mladih. Vendar, vprašanje je tudi to, ali je naša katoliška vzgoja, kjer smo navajeni delati veliko prostovoljsko, tudi ena izmed težav, kajti prostovoljstvo pričakujemo tudi od drugih. Toda spreminjati medijsko krajino z večinoma prostovoljci in honorarnimi sodelavci nam da to, kar imamo danes. Veliko dobrih pobud, veliko dobrih začetkov, ki pa so na dolgi rok vprašljivi.
Obenem pa tak nesistemski, pogosto skoraj prostovoljski sistem poglobi še eno težavo, ki jo imamo že itak dovolj. Namreč vrtičkarstvo. Razdrobljenost pobud in moči pri tem, da v tekmi zaostajamo, samo še oteži naše delovanje. Na tej točki se moramo sprijazniti z lastno majhnostjo. Namreč majhnostjo v smislu trga. Katerikoli medij, če želi preživeti na dolgi rok, mora biti finančno vzdržen, kar prisotni uredniki gotovo veste. To pa pomeni upoštevanje tržnih principov, kvaliteta in cenovna dostopnost. Ti principi pa govorijo tudi o nečem, o investiciji v kader. Kot družba smo dolga desetletja zavračali pomembnost družboslovja in temu smo najbolj nasedli na konzervativni strani. Vsa leta govorjenja so se sicer dogajala, vendar opisna ideološke trdnjave, kot sta FDV in Filofax, se ni bistveno zmanjšal. Pritisk na naše generacije, da se je bolj pametno ukvarjati z naravoslovjem, pa je bil nepopisen. Tako se sedaj, če tudi se začne graditi nova pobuda z dobrimi temelji, recimo celo nov medij ali nekaj podobnega, imamo klasičen problem s kadrom. Kdo bo to delal in kdo zna to delati? Seveda je jasno, da je za osebno situacijo vsakega posameznika drugače, vendar pa je dejstvo, da ostaja politična levica tudi zaradi višjih sredstev in povezav, ki jih ima na voljo, bolj skrbna za svoj lasten kader. V zadnje čase tako poslušamo o številnih nevladnih organizacij, kar nekaj so realno od njih le odlagališče, vzgoja in trening kadrov za uporabo na političnem parketu. Podobno velja tudi za prenekateri osrednji medij. Vendar tega na desni v veliki meri ni. Vendar zakaj? Moje dosedanje izkušnje pravijo, da ne samo zato, ker smo v tekmo vstopili pozno in slabše pripravljeni, in ne samo zato, ker smo vnaprej obsojeni na nepošten teren, ki visi na levo. Za zadnjih 25 let se moramo pogledati v ogledalo in priznati, da je šel kak projekt rakom žvižgati tudi zaradi naših napak, našega vrtičkarstva in naših nesmislov. Vprašajmo se tudi naslednje, ali smo na katoliški strani nagnjeni k temu, da se veliko naše volje vlaga v zidove, ne pa v ljudi. In to morda ena od premis, ki jo je najbolj vredno nagovoriti, tudi ko pride do medijev. Kot mlad človek in kot predstavnik generacije, ki se je rodila leta 1991, vidim, da je tukaj morda ključna podpora podjetništvu. Namreč podjetniki so tisti, ki so v preteklosti vedno podpirali delo politikov, delo za politiko, častnikarstvo in tako naprej. Vendar tisti in takratni, če tako rečemo, predvojni industrialci, so razumeli pojem aktivnega državljanstva, čeprav ga morda niso poznali. Aktualni primeri medijske neuravnovešenosti oziroma neuravnovešenosti terena, kljub nazivni demokratičnosti, kot je trenutno linč gospoda Strehovca in predtem, če omenim napade na gospoda Dežmana, nam povedo to, kar že vemo, teren visi v levo. Desetletja pranja možganov v totalitarnem režimu ne bomo popravili prej kot v nekaj generacijah. Gospod Strehovec je trenutno postal medijski simbol na desni, pravice do govora in pravice do veroizpovedi. In tako mora biti naše stališče, kot skupnosti, kot vrednostno monolitne skupnosti, ki se ne bo pustila ustrahovati. Vendar to ne pomeni, da ni potrebna interna refleksija o tem, kako in zakaj je prišlo do tega. Je temu botrovalo morda tudi kakšen izmed preopisanih dejavnikov. Vendar za konec bi dejal, da novinarji in uredniki tudi na, če rečemo temu desni strani, delamo vsak dan in delamo naprej. Zavedati pa se je potrebno, da le skupaj z vami, z vsemi nami, če se bomo pogovarjali s svojimi prijatelji, sorodniki in jih spodbujali k življenju aktivnega državljana. Le tako bomo imeli možnosti, da ta teren, ki trenutno visi proti nam, vsaj uravnamo. Hkrati pa se je potrebno sprijazniti z nečim, da na koncu dneva lahko da vseeno igramo le vlogo Mojzesa. Osebe, ki se trudi in dela vse svoje življenje, da bi drugim omogočila vstop v obljubljeno deželo. Morda je nikoli ne bomo videli, vendar to ne pomeni, da ne bomo nehali delati zanje. Hvala lepa.